Vem, da je gasilc. Pripaden na veselic promet v smerja. Torej, Marešarec je človek, ki ima izjemen hrbet. Imam eno darilce, granitna kocka, oh, wow. Hvala, na kateri piše uporabiti po 4 letih, če ne bo sprememb. Samo ne v parlament metat, takrat pa uničevat javne, lahko meni v glavo ali pa kaj takega. Kdaj ste ženi na zadnje kupili kaj lepega? Jo, za vsak rojstni dan. Za vsak rojstni dan. Ples z menoj je lahko pusti trajne posledice. Smo pripravljeni riskirati, namreč pripravljena je Valerija Musina, vi pa izberete. Ne bom kar biga služa, ker moja mlajša hčerka pleše in je celo državna prvakinja, tako da ne bi se z njo meril v tem. Mogoče samo, če se malo pozibavate. Ne, hvala, vozim. Ok, ja. Zdaj pa na delo. Gospod Šarec. Ali na dnevnik. Tako, šalili se bomo, wow. Torej, gospod Šarec, dajte meni bi povedati, a lahko rečemo, da je v vašem programu kaj seksualnega? Ja, bi moral biti človek zelo zamorjen, da bi tam videl kaj takega. Zelo zamorjen, da bi videl kaj takega. Kaj se mislil s tem? Ne vem. Ne. Kaj so ti obljubili, da s temi norci delaš? Vse dobro na volitva, hvala, ker ste prišli k nam. Hvala lepa za povabilo in upam, da uspe, da, ker ne bi bil rad spet v tem studiju. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj, Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.